zelo težko deli takšne izkušnje, kajti otroci morbiti ne bi najbolje razumeli. Jaz jim želim, da bi njihovo otroštvo bilo čim lepše, čim bolj mirno, da bi izražali in sproščali čim več pozitivne energije. To je tisto, kar bi jim rad nekako neusiljivo podaril, kaj ne? Glej tam zadej. Ali pa je to? Ampak se res nekaj dogaja? Šš, tiho bodi. Rada dobri kožuh zvrhan koš. Joj, že prišel je med nas stari dobri dedek mraz.